Palomar. Ja te čekam. Ma ja takujem, a ti samo pošli. Bom naredil fotko pred pisarno. Dobro, mumlo. Ja, sem videl, da je bil vajen obisk Italije precej slikovit. Ti povem, super hrana, restauracija, bomba, ma plaža, lepo mesto, prijetno, ampak se veš, kje so preživela neve časa. Si kar predstavljam, ja? Tako je, vsaj petkrat na dan na Instagrami. Ma ti povem, samo še eno sliko, da moram narediti, pa samo še en like, da moram stisniti, da se mi bo zmešalo. Ja, Pompeka. A, si dala gor. Takoj lajkam. No, no. Maš mu piti? Ja. Zakaj? A pokličem koga, da za par dni... Ne, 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 ne. Pejdi na njen profil na Instagram. Na Instagrame! Ja, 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 ja. Stisni lajk. Stisni lajk! Evo, evo. Ti... Da imam mir. A si zato rekel, da moram takoj gor priti? Ne, še ena druga stvar. A se veš, sobota, London, kronene kralja. Ja, ja. Sem je obljubil, da se bo lahko slikala s kraljem. Kaj zdaj? Ta bo pa težka. Mogoče lahko vprašamo Natašo, če bi vaju sabo vzela. Ma ne, ma nekaj, nekaj, ona gre s Falkonom. Samo da gre mem Falkona, nas bojo spet imela po zobeh celo poletje. Imaš prav, ampak veš, kaj razmišljam? A si ti njej obljubil točno določenega kralja? Ne. No, pol ni problema. Zrihtamo enega drugega kralja. Ma tu je to, ma bomba ideja. Anže Kopitar? Ne, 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 on ima par manjših poškodb za seneda. Cegler kralj. Ne bo hotel. Se veš, da ga bo pol Jana še dva mesta zajebavil na Twitterju. Ja, tu je res, tu je res, tu je res. Ma kaj bomo zdaj, no? Ej, ne skrb. Pokličem malo krog, pa če ne bo šlo drugače, ti sam prpel k men, pa se bo z mano slikala. Ti si tudi kralj? Ne. Jaz sem... car. Živjo. Hvala, da si prišla. Živjo. Kaj pa jaz, te končno mojo nagrado najde? Tega žal ne vem. Jaz sem želel s tabo govoriti glede te, ta nove pesniške zbirke. A ja? Veš, kaj mu povej? Nič mi ne more, noben me ne bo ustal. Izdala bom to pesniško zbirko. Izdala jo bom tako, kot je Herlih izdal Slovenijo. In te pesmi bodo natistene, pa če... Ja, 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 ja. Čakaj. Ne se razburjati. Zbirko je vse v redu. Zdi smer. Ok. Tudi pesmi niso noben problem. A ja? A ti tu na o Natašin? Kje pa? Tam je ena boljših. Težava je nekje druge. Problem je naslov. Naslov? Ja, naslov. Kada ne bi bil čist originalen. Kako tu misliš, original? Golobnjak? To sem si jaz sama spomnila. Golobnjak je po špansko Palomar. Seveda, vem in jaz ti verjamem, ampak vsem imam občutek, da bi te kombinacije nekje že slišal. Se veš, politična satira, Robert Grob, Urška Klakočar, Golobnjak, kada bi vse to že obstajalo. Čaki, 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 a ti hočeš reči, da nekje že obstaja nekdo, ki piše politično satiro, se dela norca iz aktualne vlade in temu reče golobnjak? Ne vem, tako se mi zdi, ne vem pa, kaj bi to bilo. Jaz pa dobro vem, kaj je to. A ja, daj povej. To pomeni, da me spravi. Spet nekje nekdo zelo dober imitira. Kliken, kliken! Hala, dve si!